David in velikanska kumarica. V mestu preži nevarnost. Skriva se v vsaki temni uličici za vsako klopjo v parku. Svet potrebuje junaka, vendar nenavadnega junaka, ne? Pravega heroja, super junaka in to sem jaz. Pravijo mi Super L. Kjer je nevarnost, tam sem jaz. Če me pokliče nemočna zelenjava, priletim! Lopovi, pozor! Pazite se moje neverjetne moči in tudi... sesalnih ušes! Vomite? Poglejte! Zdravo! Jaz sem paradižnik Robi. To je pa verjetno Lovro. Jaz sem Super L. Kdo si? Lovro, jaz sem Robi. Robi? Nobenega Robija ne poznam. Hej, državljan, bi mi pomagal zidu? Ušesa mi ne delujejo prav. Kaj naj naredim? Bojim se, da bodo... Popustila. Au. Nisem vedel, da je ta posel tako boleč. Postani raje spet dobri stari Lovro. Nočem biti dobri stari Lovro. Zakaj ne? Stari Lovro ni nič posebnega. Ne more leteti, reševati ljudi in tako naprej. Tako dolgočasen je. Nič posebnega nisi kaj? Ne. Živim! Kaj? Lahko bi... Prosti, potegni. Robi, potegni! No, kot sem rekel, smo prejeli... To boli! Glej, lahko sem vrtiljak! No, kot sem rekel, smo prejeli pismo Mire Eržen iz Spodnjih gori. Mira ima kup bratov in sester in vsi so večji od nje. Toliko že znajo, recimo, igrati nogomet ali plesati balet. Mira je pa še premajhna, zato naj jo sprašuje, s čim se lahko pohvali. Mira, tako te razumem. No, Mira in Lovro... Povedal vama bom zgodbo o dečku Davidu. David je pred mnogimi leti živel v Izraelu. Takrat še niso poznali avtomobilov, telefonov, sesalnikov in podobnih stvari. Imeli so le ovce. Tudi Davidova družina je imela ovce in David je bil pastir. Ne, to ni on, ampak njegov brat. Ne, še en brat. Ne, še en brat. David jih je imel vse kup. Tukajle je. Ni ovca, za njo stoji. Stran, puhica. Zdravo, jaz sem David. Kup bratov imam. Ja, 7, če smo natančni. David in njegovi bratje so cele dneve pazili na svoje ovce, ki jih je mučila resnično nenavadna težava. Kar padajo! Glejte, spet ena! Davida pa ni težilo le to. Bil je namreč najmanjši med brati. Res je! Vsi so večji od mene! In včasih so se bratje spravili na ne. David, moja ovca je na tli. Bi ji pomagal na noge. Zdaj le nimam časa. A se spomniš, kako smo te vrgli v katran in te privezali na jeznega vodnega bivola? Še grem. David, tudi moja ovca je padla. Takoj. Tudi moja ovca se je prevrnila, David. Ej, David, nam lahko prineseš kaj za podzob, ko pobereš ovce? Se stradan sem. Jaz tudi, še meni kaj prinesim. Lahko bi zmazal celo kamelo. Jaz pa celo vesoljsko ladjo. Kaj pa je to? Nimam pojma.
Tako so minevali Davidovi dnevi. Nič razburljivega se ni zgodilo. Lepega dne pa je njihov oče Jese naznanil res strašno novico. David, jih lahko pobereš? Joj, fate, strašno vest prinašam. Filistejci so nas napadli! Kokošerejci so propadli? Pigmejci so nas okradli? Ponovi, prosim. Pa pazi na izgovorjavo. Filistejci so nas napadli! Robi, kdo so sviloprejci? Gojitelji sviloprejk. Bub, ki predejo svilo. Ampak to ni pomembno. Filistejci so sovražili Izrael. Želeli so ga zavzeti in imeti Izraelce za sužnje, ki bi jih morali ubogati na vsak migljaj. To pa ni lepo. Res ne, Izraelci so se morali postaviti v bran. Braniti se moramo. Toda, kako? Kralj Savel že zbira veliko vojsko, ki jih bo ustavila. Pomagati morate. Premagati moramo sovražnika. Premagati moramo sovražnika. Premagati sovražnika. Premagati sovražnika. Ej, počasi. David, kam pa greš ti? Ja, premagal bom sovražnika. Lepo, da želiš pomagati, toda vojna s sovražnikom je pomembna reč. Drobižek si še. Pomembne reči, kakršna je ta, moraš prepustiti korenjakom. Zato ostani pri ovcah. Toda! Ko so Davidovi bratje prispeli do Saulove vojske, se je boj med Filistejci in Izraelci že začel. Kot je bila v tistih časih navada, sta se vojski obkladali s psovkami. Izraelci, navadni pujsi ste in kmalu se boste z jabolki v ustih pekli v naših pečeh. Ko vas premagamo, boste naši sužnji in nam boste prinašali copate. Ja, in nam likali hlače. In nam brisali nosove. In nas praskali po hrbtu, tam, kjer se sami nikakor ne moremo. Ja. No, kaj pravite na to, a? Imate morda kako pečeno piško? Pečena piška bi se mi prav prilegla. Meni tudi. Tole bo pa res mala malica. Mislim, da si lahko prihranimo precej časa. Kaj, ko bi se spopadla najmočnejša vojščaka iz naših in vaših vrst? Če naš junak premaga vašega, boste naši sužnji. Če pa zmaga vaš vojščak, bomo sužnji postali mi. Kaj pravite? Izraelcem je bilo zmerljivk že dovolj, Filistejci pa niso bili videti krepkih postav. Zato je kralj privolil. To je dobra zamisel, v redu naj bo. Pošlite svojega vojščaka. Hej, Goljat! Nadaljevanje zgodbe o Davidu si bomo gledali po premoru. Zdaj pa bo nastopil Lauro in nam spet zapel svojo trapasto pesmico. Med pogovorom z doktorjem Ambrožem Lauro prizna, kaj ga skrbi. Če bi usta mi ušla in se na jug odpravila, bi prav zares me zgrabil bes.
Prav zares bi te zgrabil bes. O, prav zares. V redu. Če moja usta rekla bi adijo, všeč mi nisi, ti bi prav zares minil me smih. Bi prav zares minil te smih. O, prav zares. Neverjetno. Če usta na poter bi šla izraven, zela zobka dva, to hud zares bi bil pretres. Ježeše, bi to zares bil hud pretres. Res hud pretres. Čakaj, si omenil pretres? Neverjetno, če bi te torej tvoja usta zapustila. Bi prav zares me zgrabil, bez minil me smih, zdaj to zares bi bil pretres. Res hud pretres. Strašan pretres. Zakaj? Usta imam rad. Bibili baba, bibili baba, bibili bibi, bibili baba, bibi bibi, bibi bibi, bla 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 bla, bibi bibili baba, bibili baba, bibi bibi, bibi bibi, baba, bilelelele, bilelelele, la la la. Ježeš, zadeva je presnito resna. Loro, kaj je to? Usta. Kaj pa tole? Usta. In tole? Usta, usta, usteta, usta, usta, usteta, usta, usta, usteta. Loro, povej mi kaj o svojem otroštvu. Ko sem še prav majhen bil in usta zunaj sem pustil, modra postala so. Ježeš, modra so postala? Pa še kako. Aha. Ko tetka je pri nas bila, milice je nastavila, a bil bradat je njen obraz. Ježeš, imela je bradat obraz? Zelo bradat. Ojoj. Ko sem 8 let imel, sem z usti vrata se ujel, kar tam sem stal. Dokler niso prišli gasilci in zlomili ključavnico, na to pa sem bil pol leta v ustni bolnišnici z nekim oskarjem, ki ga je usta pičila čebela in zaradi otekline nisva mogla govoriti. No, ko pa sva končno lahko spregovorila, je govoril le poljsko, jaz pa poznam le 3 poljske besede. No, 4, no, ker me je Oskar naučil neke nove besede za usta. Šoba. Kar tam si stal? Šoba? Kako to črkuješ? Ne vem. Praviš torej, da si kot otrok... Postala modra so zelo res bil bradat, je njen obraz, kar tam sem stal. Šoba. Zbegan sem. Usta imam rad. Usta, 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 usta. Šoba, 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 sta. Bibli, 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 ba, ba, ba. Loro, čakaj. Bibli, ba, ba, Loro, ba, ba, bibli, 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 ba. To je bila trapasta pesnica, prihodnič pa nam bo Loro zapel... Sem vam povedal, kako rad imam svoj nos? O, koliko je že ura? Ba, ba, bi, ba, bi, bla, ba, bi, bla, ba. Ej, pa se vrnimo k zgodbi o Davidu. Kdo se bo boril? Izraelci so bili tako prestrašeni, da so se poskrili. Nimam nasprotnika, jutri se vrnem. In tako je bilo. Goljat se je vračal spet in spet in spet. In spet. In spet celih 40 dni. Kadarkoli se je prikazal, so Izraelci odnesli pete. Jeseja je začenjalo skrbeti za sinove in Davidu je naročil, naj jim nese nekaj hrane. David je prispel prav v tistem trenutku, ko bi moral priti Goljat. In vsi Izraelci so se skrivali. Zdravo! Je kdo tu? Slišal te bo. Kdo? On, tista ogromna kumara. Kdo se bo boril z mano? No, kdo se bo boril? Ti znorav, pohrustal bi nas. Se res, kaj pa si prinesel? Izvolite. Pizza. Oho, z veliko sira, res enkratno. Fantje, ste pozabili? Ste pozabili, no, kdo ste? Kdo smo? Biblija pravi, da so bili Izraelci neverjetno pogumni ljudje. Prebili so se skozi puščavo in prebrodili Rdeče morje. Kadar so šli v boj, so se vedno izkazali in nikoli niso pozabili načela, da hrabrim stoji sreča ob strani. Wow!
Toda kralj Savel in njegovi možje so se bali velikanskega Goljata in pozabili na pogum svojih prednikov. Ježeš! Laura, nekaj imaš na... Pozabi. In spet se ni nihče odzval Goljatovemu izzivu. Odklanjate boj. Pa pravijo, da ste pogumno ljudstvo. Strahopetci. Jutri spet pridem. Ne morem verjeti, da se pustite žaliti. Nekdo mora nekaj ukreniti. In kaj boš naredil, David? Drobiže, kakršen si. Pomembne zadeve prepusti korenjakom. Me je videl? Ne bi rekel. David pa je vedel, kaj mora narediti, zato je šel kralju naznaniti svojo namero. Jaz se bom boril z Goljatom! Kralj je vest dobro prenesel. Mislim, da me vše zapuščajo na cedilu. Slišal sem, da se hočeš boriti z Goljatom. Tega nisi rekel, kaj ne? Pa sem! Zelo lepo od tebe, vendar, recimo Bobu Bob, navaden drobižek si, Goljat pa je pravi velikan. Nikakor, ne, to je naloga za korenjaka, ne za majhnega dečka. Sej, menda ne boš pel, kaj? Raje se igraj kaj na harfo, jaz pa bom kaj vrgal vate. Strah me boja in vem, da iščete heroja. Marsikaj tudi drobni zmorema. Že to, da Goljat je pogum vsak ceni in velik pozdrav nič ne pomeni. Marsikaj tudi drobni zmorema. Že razumem, kam miriš. Se razumem, a poslušaj me, Pendič, ti si res pogumena, še vedno si črvič. Odloži to opravo in pozabi na skrbi, zapodil moje se omaro, polno krasnike stvari. Oklep se v njej nakaja in le hitro zlezi van, te postava na izdajaku na poči boja dan. Za svoj pogum zaslužiš še moj kraljevski meč, ti mu meč uparani, ne delajo jih več. Ko nadeneš si opravo, kot se tudi ti spoznaš, da si lahko obetaš zmago, če boš videti kot jaz. Ježiš. Mislim, da bo bolje, če ostanem tak, kot sem. No ja, verjetno res. Ja, si videl Goljata? Resnično je... Pogum vsak ceni in velikost prav nič ne pomeni. Marsikaj tudi drobni zmorejo. Marsikaj tudi drobni zmorejo. Marsikaj tudi drobni zmorejo. David sicer ni dobro vedel, kaj počne, vendar se je zanašal na svoj pogum. Stekel je k bližnji reki in poiskal 5 kamnov. Nato se je vrnil na bojišče in čakal na Goljata. Kdo se bo boril z mano? Jaz se bom boril s tabo! Vesta, lahko bi prisegal, da je tole rekel David? Pa ja! Vesta, lahko bi prisegal, da je tale videti kot David. David? David? Tudi Goljat je bil presenečen. Kdo se oglaša? Jaz! Mar pes, da prihajaš nad me s palicami. Povsem, kaj hočeš reči, vendar nisi pes, si samo velikan, ki me želi premlatiti. Jaz pa se te ne lotevam s palicami, temveč sem oborožen le s pogumom in z njim te bom danes premagal.
Bomo videli, kdo bo koga. Začniva. Akcija! Filistejci so se v strahu pred Davidom razbežali in se poskrili in Izraelci so bili rešeni. To je bila zgodba o Davidu, drobnem fantiču, ki je opravil resnično veliko dejanje. Ti je bila zgodba všeč? Ma, Danca, neverjetna je bila. David je bil le drobišek, pa je vendar premagal Goljata, ki je bil orjak. Kakršnega še nisi videl. Ježeš, smejal sem se, jokal, ganjen sem. No, dobro, zdaj pa poglejmo. Poglejmo, česa smo se danes naučili. Robi, zakaj pa še petaš? Ker nočem slišati tiste pesmice. Katere pesmice? Pa tiste pesmice, ki govorijo po duku. A ja, pesmice, ki jo zaslišiva, ko rečeš, poglejmo, česa smo se naučili. Današnja riba, ta zgodbica je bila v glavo usedena in se nam res. Ja, prav ta. Lepo gre všesa, kaj? Želimo si poduk, ki poveti vse, ki pomaga se učiti brez muk. V naši zgodbi so malega Davida vsi zaničevali. Saj je bil vendar tak drobižek. Celo kralj ga je skušal stlačiti v oklep, da bi bil videti večji. To me spominja na nekoga, ki tudi verjame v preobleke. Ja? David je bil pogumen in vedel je, da lahko kljub šipki postavi doseže marsikaj. O, bi rekel. Lotil se je Goljata, pred katerim so celo vojaki bežali. In to še ni vse. David je pozneje postal izraelski kralj. O, poba je res daleč prilezel. Ne glede na drobno postavo. No, če je David lahko premagal Goljata le s pogumom, se tudi meni ni treba šemiti v superheroja. Nikakor, tak kot si zmoreš vse. Hvala, Robi. Ej, poprašaj vas, Nalka, ali bi kaj dodal? Velja. Nalko, želiš morda kaj dodati? Pri Bogu je vse mogoče. Matej 19.26. Krasno! Vedno sem si želel postati piščanec. Misliš, da bi lahko postal piščanec? Ne, danes nismo govorili o tem. Nismo? Ne, s pogumom premagamo vsako oviro in dosežemo vsak cilj, ki si ga zastavimo. Izraelcem je tista zmaga veliko pomenila. Toda nekdo se je moral boriti z Goljatom. Čeprav je bil David še otrok, je vedel, da mora le premagati strah, pa bo zmagal. To dokazuje, da je bil moder človek in zato je postal izjemen izraelski kralj. To pomeni, da s pogubom zame ni ovir. To me navdaja s pogubom.
Upam, da je tudi naši miri malce odleglo. Še eno vprašanje. Reci, Lauro. Se ne smem več preoblačiti v superleja? Veš kaj, dokler si boš zapomnil, da bo tudi dobri stari Lauro kos nalogam, ki si jih zastavi, počni, kar se ti zljubi. Krasno. Zmanjkuje nam časa. Nikar ne pozabite, da se moramo vedno imeti radi. Adio! Malce bom še ostal. V redu, izvoli. Vec potrebuje junaka. In to sem jaz. Pravijo mi Super-L. Robi? Robi? Bi mi... Mi lahko pomagaš? Glasove so posodili. Hej, državljan! Milina Janožič, Nina Peče, hej, ti! Robert Horvat, Niki Neubauer, Marjan Bunič, režija Doris Vozni Potočki, zvokovna obdelava Aleš Božak, posneto v studijih Kip Kip. Au.